Postani krvodajalec tudi ti, zato ker nimaš nič izgubiti, razen nekaj decilitrov krvi, ki pa se tako ali tako obnovi. Ko je pred skoraj 3 leti z rakom umrla najina hči Ima, sem se odločila, da bom donirala toliko krvi, kolikor jo je ona prejela med zdravljenjem. Letos se mi je pridružil tudi mož. Skupaj bova prej dosegla cilj. Ja, naša krvodajalska družina je velika in vedno se širi in ne glede na to, da nismo po sorodstvu bratje in sestre, nas vse povezuje ta substanca telesna in to je kri. In darujem kri, ker res koristno se mi zdi.